Dobar dan, danes sem z mojo sestrico in z mojim preljubkim pesekom Pigotom. In danes bom pokazal vse moje ninice, ki imam, čeprav vem, da ni glih pomembno, ampak bom jih se eno pokazal. Za vsak slučaj. No, prvo imamo Pigota. Mislim, ne Pigota, Pikachuja. In tega ninico sem jaz kupil na morju. V Sukošanu sem kupil, ja. Ta Pikachu je najboljši od katerih jih imam, Pikachu je moj izbirki, ker v bistvu jih nimam veliko, v bistvu jih imam sam. Sam še enega imam, ampak ja. Pa še en. Prvo Piko, ja. Mislim, to je Pikachu. Pa še dedija od tega Pikachuja, vem, preveč je pridobil. Ne, ni dedi, ampak to je še ena ninica, ko imam od Pikachuja. Izgleda, da ni prav, ker tudi ni prav, ampak, le kuk je debel, Big Chungus je, on je kot Big Chungus je, no. Lahko gremo kar naprej, Silvija. Drugi je Creeper. Drugi je pa Minecraft. Eksplodiral me bo, hitro! A ne, eksplodira bo Creeper! Pa še Piko je pobegno, ko je... Ej, vem po njega. Pa še bi... Ne, Pik... Pa še Piko je skor eksplodiral, ker je pobegno je, da ga Creeper ne bi eksplodiral, ne? Ok, zdaj bo Silvija šla po Pikota, mojega najljubšega pešeka na celem švetu. Ok, naslednjo, to je pa v bistvu od Silvije ninica, sam da je tudi malo moja bila, sam da sem ji dal. Ampak to je pa... Tem pa nismo dali ime. No, Silvija mu je dala ime. Jaz sem pozabil, kak je dal ime. Tudi. Ok, to je... To je... On je... Daj ga pusti rajše. Ker je malo nadležen. Ajde, pusti ga rajše. Kaj prijem? Višina nam je pokepan. Ajde. Ej! Biži. Ej, izvoli opico. Ne, piko. Ok, torej, ja, to je bila opica brez snemka. Ej! Ker nima imena. Ej, Silvija, pusti ga, no. Kaj kliv je? Ja, sam pusti. Umrl zrak tebe. Kaj? Sam dej ga. Papir je vzel. Ja, pač je vzel. Ale, pridi. Kom je? Zdaj papirček, spusti. Silvija. Priden. Se ga ne spokojeni. Ok, no... Slovar! Ok, naslednje... Silvija, pusti. Ok, naslednja minica je pa Minecraft Enderman. To je pa sam, tak, to sem, ne vem, kje sem to kupil, pozal sem. Meni se zdi, da vam na morje tudi, ampak ja. Tako gremo kar naprej. Naslednje, pa vem, kdo je. Vem, kak mu je ime in vem, ki sem ga kupil. Mogoče ga bote po glasu spoznali, ampak ne, to ni Among Us. To ni Among Us, lej. Lej, po glasu. It's a me, Mario. Evo ga, naslednji je pa Mario. Čeprav zgleda, da ni glih pravi. No, ne vem, če je pravi. Se sploh ni pravi, tipo to. Ja, se ni pravi, ampak... Zdaj pa pes je papir za sebe. Ja, okej. In pod moje pojsla. Lej. Kaj delaš? Okej, to je Mario, kupil sem ga v Sukošanu. In ja, pač Mario je kot Mario. In tam je Mario. Ti. Piko, no, otvorijo. No. Piko, pitaj si. No, nasi... Oni še pod lertovo pojsla. Je pa še po lertu, poj fani. Okej, Silvija, pomiri se malo. To je pa Minecraft Squid, v bistvu hobotnica, če ne znate angliško. To je pa v igrci taka, pozabil sem je, ki sem jo kupil, ampak vem nekje, da na morju. Drugače moja. Jaz same kupujem na morju, ja. Drugače njena sam jaz sem jo kupil, pa sem jo dal. Ampak ja, ni moja. Vem čudno. To je na šati naredil, a ne! Oh my god, kak je glas smo to, joj. No, ja, to tem nismo dali mi. Ok, vzemamo sam še dve ninice naslednje. Silvija. Ajde. To je pa moj dragi poldi.
To je pa drugačna opica. Lej. Ona, ej, tega bomo dali naslednjič, ne? Lej. Ampak lej. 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 In vidiš, imam dve opice. Ta je od Silvije, ta je pa moja. Vidite, kako razliko? No, jaz vidim razliko, ve zakaj? Zato, ker ta ima na roki nalepko, ta je moja. Silvina pa nima na roki nalepko. In na drugi nima. In na drugi, ja. Zato je lepša. Zato, to je Poldi. To je moja najljubša ninica, ko sem jo imel že več let. Ja, to je njegov več, ej. Več let nazaj sem že imel tega opico, ne? No, pa lahko gremo sem še zadnjega, ki ga je Silvija zdaj po že celi kameri po celem, ne? Ajde, lahko ga pokažeš. Ej, vrni ga! Okej, ajde, pusti. Samo lepo pusti. To, reka se te moj starši se tako... Ne povejte, grem ga vzeti! Ej, moj starši se kot pogovarjajo po celem video posnetku. No, ajde, pridi, Silvija, no. Daj, da ga pokažemo. Ajde. No, to je Huggy Wuggy. To je ena i... To je ena igrica in ja, to je iz ene igrice, ko je meni kar všeč. Pa ja, to je Huggy Wuggy pač, ne. Taka modra pošast pa, ja, taka. Njegova pesem je iz name is Huggy Wuggy pa tak naprej gre. No, ampak ja, čeprav ne zgleda tak prav, je še vedno moj Huggy Wuggy, ne. No, Silvija, bomo naredil, no, sam dodam tega stran, ja. Ok, Silvija, bomo naredila skupaj. Zobražen, ko se to zgodi. Gle, kako se mi je glih zgodila. Ok, ajde, grem. Smiga mi je plava, zdaj mojega brat. Kaj? Ok, gremo red skupaj. Ajde. Like, subscribe, adio, na pomoč.